Bojim se te, mali človek. Zelo se te bojim, kajti prihodnost človeštva je odvisna od tebe. Bojim se te, kajti tvoj glavni življenjski smoter je ubežati pred samim seboj. Bolan si, mali človek. Zelo si bolan. Nisi sam kriv. Vendar si odgovoren za svojo ozdravitev. Že zdavnaj bi se otresel zatiralcev, če ne bi odobraval zatiranja in če ga ne bi mnogokrat celo neposredno podpiral. Nobena policija na svetu ne bi imela dovolj moči, da bi vas zatrla, mali ljudje, če bi premogli vsaj trohico samospoštovanja v vsakdanjem življenju. In če bi se zavedali, resnično zavedali, da se brez vas življenje ne bi moglo nadaljevati niti eno uro.